Najprej lepo pozdravljeni v imenu festivala Pranger z nekakšno uvrturo v sklenjeni del festivala Pranger. Zakaj uvrtura? Letos se je festival Pranger začel že nekoliko prej in sicer 13. junija v Celju, v Mladinskem kulturnem centru z otvoritvijo razstave Poetična krhanka. Sicer je Katja Goročan v osnovni šoli drame skupaj z učenci pripravila en tak poetični projekt in rezultat tega projekta je razstava v Mladinskem kulturnem centru v Celju in razstava odprta do 5.7. Toliko za uvod. Danes smo se tukaj zbrali zato, da bomo nekoliko prodebatirali razmerje, ki se mu reče poezija in turizem. In sicer tako, začel bomo recimo z enim takim, bi postavljen ta klišej, dve skrajni točki družbenega polja, recimo na eni strani imamo turizem, kot nekaj, čemer se danes vse obrača, nekaj, kar določa tudi ekonomska logika, recimo. Na drugi strani imamo neko obrobje, imamo poezijo, ki jo poganja, rečemo temu, logika nekega pesniškega ustvarjanja. Pravim, to so klišeji, okoli odsotki nekaj predstav. Zdaj pa, da bo stvar bolj zanimiva, se lahko se da vprašamo, je ta razdalja med poezijo pod turizmom res lahko velika predstavljena prvi pogled? Ali lahko turizem kaj da poeziji, ali mogoče lahko poezija da kaj turizmu? In seveda, če že v tem našem okolju en drugim že kaj daje. Ok? Bi veliko čas mi je, da lahko predstavim moje današnje goste. Tokrat smo moški v mašini za tem emizijem. Vam dobenega ni izrubljane, tako da smo izpomnili vse te politično korektne kvote skoraj. Ob meni je Polonca Blažič. Jaz sem tudi se malo plan tega, da se pripravil. Prihaja iz Maribora, je soustanoviteljica multidisciplinarnega raziskovalnega inštituta Maribor. Se ukvarja s turizmom, je turizem tudi študirala in ekonomijo v Innsbrucku in v Lengnu, se je spopolnjevala. Delala je v marketingu turizma, recimo družba Terme Maribor. Vodila je apart hotel Pohorje. Danes pač je samostojno in sodeluje z različnimi projekti, recimo na zadnje tudi strategije razvoja Prekmurja. Pomurja, ja. Pomurja, da smo prekli tako. Ampak, da se popravim, v bistvu nisem želela reči temu papirju strategija, ki je predal dostal. Poskušala sem taktično operativno načrt. Ok, tako. Sem vam to napisal. Torej, taktično operativno načrt razvoja in promocije Pomurja. Vam napisano. Sodelovala tudi po drugih projektih, mogoče uspešno, ko ste omenila projekt Ryanair, recimo revitalizacija Mariborskega letališča, potem zelo pomemben projekt je, vsekakor sodeluje z eno pokrajino v Avstriji in vodiš, oziroma vodiš trženje v Sloveniji za njih. Tako da, to bo za enkrat, da bo desne. Tako je Polonci je Janja Spelo. Je en od prvih, če ne prva? Prva. Prva, tako. Ki se ukvarja z literarnim turizmom. Je na področju turistične stroke, se je iz tega tudi diplomirala. Na univerzi v Pomorskem, so pravno fakulteti za turistično študijo Portoroš. Na kratko bi mislim, da je prva platila to v Sloveniji. Za kulturni turizem. Za kulturni turizem. Tudi magistrska naloga, ki bo
mladi gledale, prav tako podroben primer. Mislim, da gre za povezavi z projektom DSP, Slovensko visokošolsko kulturo. Drugače pa se ukvarja režim, če tako rečem, tudi za turistično vodenje in moderiranjem in za pijanjem, če sem to zasvojil. En zanimiv kredo si navedel pijanje. Literarne zgodbe predstavljajo navdih in glavno vodijo pri delu. To sem si ga vzel, zato ker mislim, da je po mojem zelo tak zanimiv koncept za današnji pogovor. Zadnja gostja, Lorjana Weber, diplomirala je sicer iz politologije na FDV v Ljubljani. Danes pa končuje tako magisterij kot doktorat. Sicer magisterij na Gdansku na FDV z naslovom Pliv ženskih stilov na nakup knjige. Na filozofski fakulteti pa doktorat poezija kot element družbene slovine. Okay. Je pesnica, izdala je 2013 etnično prevenic, prosti krat. Je ustanoviteljica inštituta IRIU, do katerem razvija eksperimentalno notivno pristopno področje branja kulture in pa direktorica Mladinskega kulturnega centra in Mladine. Cene, hvala. Toliko o predstavitvi gostin, te več bomo zvedli tudi skozi njihova mnenja. Prišel kar direktno na podo področje, potrebe želje ljubne. In sicer zanima me, po vašem mnenju, kaj turizem in sem tudi kaj poezija, katere potrebe pa želje, pa mogoče banka, ki znamo da se nagovarjate. Turizem, poezija, a pa ustvarjate, katere potrebe to je to ustvarjate. Ja, jaz smo danes na tem verjetno za svojimi pogledi malce štrlela ven, oziroma upam, da ne bom preveč razočarala, ker jaz vedno te mi besedi potrebe želje, hrbenenja. Vedno povezujem, glede na to, da sem ekonomistka, da v bistvu skrbim za tisto področje v turizmu, da se ustvarijo neki tokovi, torej da se ne nazadnje ustvari nek posel. Vedno izhajam iz tistega končnega, torej iz prodaje počasa. In jaz te dve besedi potrebe želje vedno povezujem z potrebami in željami potencialnih gostov. Ne, potencijalni gosti smo življeni in mi vsi v nekaj trenutku. Skratka, ja, delit nas, ki smo vsak dan, tako kot živimo, se nam zdi, da nekako ritem življenja in način življenja, ki ga imamo, da se nekako ukalupi, v bistvu vsak si želi, na svoj način neke individualnosti in se tudi radi povezujemo v neke skupnosti. Želje, potrebe so tisto, kjer iščemo drug drugega, kjer se recimo identificiramo. Hvala. Jarino mnenje pa je nekako vezano na Maslovo hierarhijo potreb, to je na primer najtisto moja še prišla študentska asociacija, ki smo jo premnavali po problemu psihologije v turizmu, torej čisto enostavno, ki imaš tiste osnovne fiziološke potrebe zadovoljene, pa potem družbene in tako naprej, prideš do vrha, potreb po samoaktivizaciji. Torej, potovanje še vedno v našem svetu bi naj predstavljal nek luksus, luksusno dobrino, po drugi strani pa zopet nekaj umirega, nek oddih, sprostitev. Poznamo cel kup definicij in teorij na to temo. In zanimivo je tudi, potrebe, po mojem mnenju so seveda, kot je moja sosedja tukaj še dejala, povezane z zadovoljevanjem oziroma motivom, na kakšen način gosti potujejo. In prav motivi, ki silijo gosta v potovanju, so najbolj raziskana tema v turizmu, po mojih podatkih. Drugi strani pa tako bistveno, torej razlog, zakaj sploh potujemo.
je različen. Znano je tudi, da države višje razvite države sveta imajo nek drugačen pogled na potovanja, drugačne motive, tudi mogoče mi veliko več potujemo, kot naprimer Indijci oziroma katere dominacije v državah imajo, ki seveda mogoče še nimajo zadovoljenih, če se vrnem na začetek tistih osnov, z katerega vse masno postavljamo. A se mi dovolj slišimo za premokno? Ne, pa ne, še na glas govorite. Sam na glas govorimo, ne? Ja, ok, na redu. Ok, na redu, ok. Ja, mogoče bi jaz tukaj za uvodoma povedala samo to, kot je moja izkušnja. Jaz sem se nekako vedno osebno borila s tem, tudi ko sem odraščala. Kaj si je ena ali si druga, ja sem umetnica ali sem pa tista druga plat, ki je tudi v meni pač te menedžerske stvari, ki me zanimajo, ker zanimamo sistem, funkcioniranje sistema, kako stvari izboljšati, pa sem pač na eni točki prišla do tega, da se mi pravzaprav za nič ni treba odločiti, da pač obe dve stesti, lahko bojim ena brez druge ne more. Tam se je pač začela ta moja pot raziskovanja pač obojega in to je nekako tudi spodbudilo to pot, to temo, s katero sem se ukvarjala v magisteriju in tudi danes v doktoratu. Sem se želela na kolegico navezati, ki je zelo dobro pač izpostavila to hierarhijo potreb, ker pred to zadnjo, torej samo avtorizacija, estetska, pa predtem kognitivna, pa obvezni, pa ogledi, tako naprej, če gremo zdaj na vzdol. In to se mi zdi zelo pomembno, če se zdaj navežem za poezijo, zakaj? Zaradi tega, ker kaj tisto, kar nas žena, ko so pesniki pogovarjamo med sabo, se mi zdi, da tudi sama kar zelo hiter začutim neke razlike. Pravijo ponavadi, če lahko vendar lepo splošim, to je moje osebno mnenje, ki ga nekako vedno skušam razlikovati od nekega znanstvenega, od nekih analiz, da ponavadi rečemo pesniki, umetniki, estetika, lepota, tisto prebrnjenje, so kajte žena, ampak vendar le, imamo umetniki med sabo ravno to različne potrebe, različne želje. Torej, lahko je za nekoga ne toliko lepota, lahko je tisto, kar je predtem, torej ogled. Jaz vem, da recimo na neki stopnji v mojem življenju je meni recimo poezija pomenila čisto osnovno varnost, torej nekaj, kar sledi tistim osnovnim fiziološkim potrebam. Tudi jaz bi rekla, da se kar se meni tiče, pač poezija ja, zaobjema to, ampak ni bomo, da je pri vseh umetnikih enako. Pač meni osebno danes je to samo avtorizacija. Pač jaz poezijo delam, živim v vsem tem, pač kar počnem, ampak lahko je pa to verjetno za nekoga bolj ogled, pa malo manj drugo, ne vem, pač mogoče to prepletanje. Za tiste, ki pišem. Ampak vse, kakor jaz ne moram govoriti v imeno vseh, pač razmišljam na podlagi nekih pogovorov in pa seveda tudi to analizo, ki sem delala nacionalno, pri življenjskih stilov, kot knjige mi je malo se kaj povedala. Moram reči, da te analize še danes vedno pač uporabljam v projektih, ki se jih lotevam, ki mogoče včasih izgledajo zelo naključni, ampak ne, ker pač ravno, če želiš, da je nekaj odmevno, da je ljudem blizu, mora imeti neko osnovo. Ostaje pač pri meni tako, da ponavadi raziščam, ne pripuščam stvari na ključe. Na ključe je bolj tisto, kaj potem vsak posameznik s tem naredi. In danes se okusi spreminjajo in tudi poezija se na to odziva in tudi turizem. Treba je ljudi, vendar le, da bom rekla drdo, da se izrazim upoštevati, pa hkrati tudi od njih zahtevati, pa ne nekaj tako zmes. Ženski stil je to, ta analiza se da tukaj videti, za enkrat če skrita, bodo je doktorata? Ne, vse sem jo že, tudi ko sem sodelovala pri uporabi osnutka nacionalnega programa za kulturo,
sem pač neke izsledke tega ven, mislim, tudi povedala, no? Čeprav je veliko, da rečem, boljša in kasnejša analiza ta, ki je ministrstvo naredilo, mislim, da ministrstvo za kulturo dve leti nazaj, ko so torej obstežnejšo in modernejšo, ker lepa še moja je že stara, prema štiri leta. Življenjski stil je zagotovo tudi igrajo v novo turizmu. Zagotovo. A tu so kakje analize narejene, ali tu so bolj prava? Ne, ne. Isto je zdaj v zadnjih 3-4 letih, odkar se zanimali za eno uspešno avstrijsko destinacijo, pretežno črpam podatke avstrijske temore, ki je organizacija Skyfab, to je sorodna organizacija v Desfili, oziroma slovenska turistična organizacija. In oni zelo skrbno proučujejo vse trende po trgih in po v bistvu motivih, po hranjenih in potem po v bistvu na ciljne skupine gostov danes ni moč več gledati tako kot smo tukaj v Sloveniji vajeni tudi v nekih strateških dokumentih še najti na pare, na družine, na best ager, torej 55 plus, na upokojence, na skupine, na individualne goste. To je recimo v Avstriji, bolj ko ne pa se, v bistvu se ljudi, potencijalne goste, povezuje v skupnosti, ki jih definirajo neke skupine želje oziroma potrebe in življenjski slog je potem tisto, trpenenje je eno, po življenjskem slogu, po dobrodini denarnice, po okoliščinah, kako se združujejo oziroma kako živijo, je pa potem tisto, kar jih definira, ko pride v destinacijo, ampak sama izbira pa izhaja iz njihovih notranjih potreb, ne od nas, ki recimo nekaj storitve ponujamo, bodi si to aktivni turizem, bodi si to zdraviliški turizem ali pa navadni literarni turizem, kulturni turizem. Mogoče meni ljuba, če smem, mi tako nekako posplošeno rečemo moderni turist, kako si ga predstavljamo, nekako je več skupka storitev, ne? Torej za turista vemo, da moramo nekaj dobrega pojesti oziroma še prej potujemo, torej je vključen transport, hrana, celo okolje. Skratka, moderni turist danes ne smemo več dojemati kot skupek vseh teh turističnih proizvodov oziroma storitev, ki za njega je pomembna izkušnja doživeti. Torej neke tako imenovane mehke vsebine, trajnostne naravnane, ki gledajo bolj celosti na cel prostor. Tako za navezavo, ne? Da danes je pomembna izkušnja oziroma doživetje, sploh kulturni turizmi, ker kulturni turizem pa je nekakšno neko polje, ki ga tudi UNESCO in mednarodna oziroma svetovna nacionalna turistična organizacija mu napoveduje do leta 2020 skokovito rast. V bistvu med vsemi vrstmi, vrsti turista, ravno kulturni je tisti prvi in seveda v okviru kulturnega je pa potem ta zelo nišen in majhen literarni, če se lahko tako. Tako da smo na dobro. Ok, jaz bom tukaj dodala, prav vse, kar je nišno, je z vidika prodaje, jaz bom vedno dodala, da je tisti končni element, to je prodaja. V bistvu ti lahko razvijaš, ne vem, najmenitnejše stvari, če ti tega nisi sposobno prodati oziroma zamenjati za neko trdo valuto, to je to vse skupaj brez veze. Prav nišno je danes v dobi interneta pač zelo enostavno targetirati in zomati tiški svet sta toliko manjša, ker v bistvu, ja, je velik trend. Kako s tendencami v turizmu, da se ste zdaj že nekaj mene, pa mogoče ne ta globalni, ki se vsem bolj mogoče držati tega bolj specifični tendenci turizmu? V bistvu jaz sem v okviru te raziskave oziroma tega strateškega dokumenta za ponude se cirka leto dni ukvarjala za trendi, s tem, da sem pač sekundarni vir pretežno študirala in v bistvu to, kar Slovenija počne zeleno, aktivno, lokalno, tukaj pridelano, identično, avtohtono, z nami, torej nam lastno,
to vse se upada tudi z globalnim trendom, skratka, vse, kar je naše. Problem bolj vidim v tem, kaj je naše, ne? Oziroma kako mi to sami dojemamo in kako smo to sposobni prezentirati. Sicer pa je bilo bolj zanimivo to, ko sem šla gledati generacije za mano. Jaz sem tipična predstavnica X generacije, ker smo ravnoteže med delom in življenjem imeli še na delu. V bistvu to smo delo in obveznosti in to, kar je pač potrebno postoriti, smo dali pred naše življenje. Generacije, ki prihajajo, tudi ki bodo vzdelo na intenzivno panovi, kot je turizem, kreirale, torej ustvarjale, torej Y in potem Z generacijo, recimo Z ima več spomina pred digitalno dobo, ne? V bistvu funkcionirajo drugače, kot gledala sem kot delovne, torej kot bodočo delovno silo, torej kadre in po drugi strani goste prihodnosti. Tukaj se nam obeta velike spremembe tega, kar poznamo v strani. Spravo, kaj lahko rekli kulturni turizem? Sorry. Veliki spremembe v kjer smeri? V smeri, da bodo prav takšni nišni produkti, recimo tu bi jaz s primerom mogoče navedla, Berlin je en tak fenomen, kjer ta post-turizem prav spreminja obliko mesta. Zdaj se ne bi res v Sloveniji primerjala z Nemčijo ali pa Ljubljane z Berlinom. Gre tudi preprosto z vidika jezikovnih barijer. Ampak ena petina celotnega biznisa v turizmu, ki znaša, tu sem si imala številka, ki sem ne zapomnila si, 1,1 bilijonov dolarjev in globalno biznis turizma. Ena petina tega je turizem mladih, ki so leta 2007, recimo, prvi motiv jim je bil sprostitev zabava. 2013 je že na 45%. Želijo si naučiti drugega jezika, želijo si povezati študij za potovanje, želijo si delovne izkušnje pridobiti. Ne dva tedna imeti dopusta počitnic, to, kar je X generacija, ne? Mesec pa pol do 18 mesecev dopust počitnice. Spoznati kulturo, spoznati tourist guide, torej turistični vodnik, ni več turistični vodnik, je greeter. Govori o mikroturizmu, v Mariboru en luškan poskus nano turizma z turistično agencijo oziroma bilo je na Rise of Fever, kjer te pesnik, umetnik, bivši krojač pokaže svoj Maribor, na primer. Se mi zdi, da je čist copy-paste Berlina. Ampak, pač, jaz sem vedno gledala ekonomske učinke, ne. V Mariboru so lačni, v Berlinu niso, ne. Ker je pač zgodovina, kultura, pretok, gostov, pač drugače. Ampak te nišne zadeve... To še kaj reče, so v turizmu lačni ali na splošno? Rajze Fiber bero, v bistvu nima tega prometa, ki bi si ga želel, oziroma težko vstopa s tem novim segmentom, kjer bo da dijemo gre tako. Tukaj bi se tako če navezala, ko se rekli recimo mladina, recimo kaj išče. Jaz recimo vidim pri nas, celjo v tem medijskem centru, imamo še hostel, ki ima 50 postelj, in se mi recimo vlih na to skupino, torej mladih, smo sredotočeni. Nam vsako leto, recimo lani, smo imeli čez 5000 učitev, v enem letu, v augustu, smo imeli največ, odkar je hostel, leta 20, skoraj 1000, in mi ravno to recimo počnemo. Torej mi zdaj ne čakamo, da bo nekdo prišel k nam, ampak mi recimo poskrbimo, da se pri nas vršijo usposabljanje. To prihaja, recimo imamo konstantno 12 partnerjev, to so tisti trdni, drugače jih imamo recimo 30, in prihajajo k nam iz cele Evrope poznanje, kako voditi organizacijo, neformalno učenje. Mi imamo velik teh vsebin, tako kot ste rekli, da potem jih privabimo. Ampak to je samo
ena plat, ne, ker jaz pravim, čim več potreb moraš ti zadoviti, mladi so zelo zahtevni, to je era, torej, da pridejo poznanje, seveda, absolutno se tudi poznavamo, ne, in pa še tretja stvar, ne, ko pač imaš vsebino, ne, to pomeni tudi, v, torej, v kakšnem prostoru je ta pač nastanitev, ne, recimo v našem hostelu so vse sobe povezane z lokalnimi legendami, torej, poiskali smo lokalne zgodbe, kulturo in vsako sobo pač naredi drug umetnik. In potem, kaj se zgodi, ne, jih peljamo so v teh sobah, tam stanujo in potem peljamo še na umetniško četrt, kjer živijo umetniki, ki ustvarjajo, tako peljajo skupaj z njimi jež. In jež, torej, se ta zgodba pleta, ne, ti iz tega, ki nam bivajo, napleteš stvari, da se potem od tega, pravzaprav, to nam je cilja, ne, celo mesto, s tem poveža, ne, in recimo, ne, tudi vse to se kao se vprašal nekaj tako dobro rečeno, da se v bistvu utrži naše stvari. Poezija je na nek način zelo naša. Mislim, vse je tem. Ja, pa 80% vseh gostov v Sloveniji je tuji gostov. Ja, to pa je zakona ne. Zelo pa se imamo kar nekaj prevodov s temi tako ja. Vremeni. Če smem odvisno, to je ravno tisto najbolj atraktivno oziroma podosto vprašanje, ne, jajanja, kako boš ti Cankar prodajala, ne, vse Cankar je pa noben mara, ne, on je bil pa gr do mame, to pa je neka tista lajčna percepcija, dosta pred katerim nastopom sam jaz sem istoristično stopil, kot če rečeno, je pa tema, ki se nanaša na raziskave, namreč, če smem literarni turizem v svetu, je znanstveno raziskan od leta 1994, kar pomeni še 20 let, se o tem piše in govori. Torej, kot je rekla Polonca, ne, tako kot imajo v Berlinu, že delajo neke stvari, ampak seveda to ni primerljivo, eno stvarilo primerja s Berlinom, ampak kot rečeno, je to za nas eno dragoceno znanje, kako iti naprej, kako mi vse te stvari predstaviti, ponuditi, zapakirati. Še enkrat se prevečujem, ampak to je moj jezik stroke. Če se vrnem nazaj na Prešina, kot že reče na Cankarja, gre za to, da dejansko s pomočjo nišni turizem se pomagamo s pomočjo ostalih, kako ne rečem, pomagačev, kot že rečemo. So sredstvi, tako, se prvo integralni turistični produkt, tako je. To je strokovno profil. Tako je, tako je. Zdravo, tako je. Zdravo, tako je. Ja, gledajte, ni nujno. Ja. Se pravi, zato, da je... Tako, mislim, se zagrebo. Mogoče je lajčno, ampak ne vem, če poznate vrh, kaj se na vrhu dogaja, ne? Kaj se tam tudi se delajo na zavodu. Cankarja, ne, na primer oni imajo Cankarjevo družino, ki tudi postrežejo, tam je tudi ena pražarna kave, Escobar, Ljubljančanka Polona Pačnik, v vsaki mladinski knjigi kupite njene šalčke, že razmišljate, o čem govorim, ne, torej ti pelješ konkretno enega gosta na izdelku Vrhniki, so zgodovino, z eno ustrezno interpretacijo nekega Cankarjevega dela, potem ga pelješ v Cankarjevo družino. Seveda v tem ne smemo pozabiti, da mora biti to predstavljeno na ustrezni način, ne? Autentično, ker potem se hitro analizira oziroma nastane nekaj drugega, kar ni. Ne? To je zelo problem, ker je potrebno sodelovanje tako stroke, kot seveda nekih barkov, kulturne dediščine, konec koncev barkov, literarne dediščine in tako dalje. Skratka, imamo že posodelico, tam se nabavi sodelica, kava in ti podneseš ta spomin, ta dogodek domov, razlagaš o tem prijateljev, mogoče to je en lajčen primer. Ne. Potem zopet posočje, nagrajena pot miru in Hemingway. Turistični snovalci premalo krat izpostavljajo ne, Hemingwaya, sploh ga ne. Naprimer, ko prideš pa na Kubo, si pa ne predstavljaš piti v njegovem lokalu mojita, katerega je pil Hemingway drži. Ne? In to je tisto, da v bistvu mi imamo en cel kup nastavkov, naše zgodbe so unikum. In dejansko to so tisti potencijali, ki bi lahko Slovenijo uvrstili v kulturno bogato turistično destinacijo. Ko turizmu govorimo o destinacijah, govorimo o znesu vsega, kar zajema vse te populacije.
ima sem cilje prav to smer, da se prav meni zelo mnogo v to tradicijo, ki jo sicer poznamo, vsi poznamo Cankar, ampak je odnos pač tak, ko je. Mislim, da ni nujno, da je tako slab odnos, ko se zdi. Ker poznam kar nekaj ljudi, ki radi gledajo Cankar. Tudi jaz, ampak jaz, jaz. Tako, tako, percepcija, ja. Splošno. Ne. Drugo stvar je pa sedanjost, to, ki si ti omenila, ta ulica umetnika. Umetniška četrt. Tu se, tu če je sposoben od kjerkoli vlada, se mogoče se tudi Berlin izmislil. Ne? In v Mariboru ta problem je raj za fitra. Seveda, v Mariboru bi najdeš bo to tudi kot druga umetniška četrt, če bi obstala. Zdaj, je varianta pač taka, da seveda je treba nekaj določne stvari imeti. Mislim, da tukaj je vedno pač več stvari, ki se pač pridajo naproti. Če imamo čisto primer, celo je pač ta umetniška četrta, to ni zdaj nekaj, kar ima, ne vem, 20-letno tradicijo, ampak nekaj bo to nastalo pač pred nekaj leti. Ko so dali enemu umetniku, dala občino prostor, da si dajo ljudi, pa si ga potem so še enega in še enega, tako je čisto več spontano, so se stvari spomnile in so to čez čas pomenovali umetniško četrta. In jaz, ko sem bila pač prvič tam, ne, jaz sem bila res, wow, sem bila pač brez besed, ne, ker ti lahko imaš torej umetniške prostore, ki so prostori, samo ne pa domovi, ne, pa se na temu tako rečem. Ne. In sem pač zelo presenečena, ne, mislim, pozitivno. In če se mogoče navežem na to debato minuto dve nazaj, ne, ko sem pač omenila Cankarja in to, meni se zdi to izredno pač pomembne zadeve, kako nek doživljaj, neko izkušnjo pač ustvariti za nekoga oziroma pač skupaj z njima. Ne. In jaz osebno sama ne glede na to, kakje pač projekte delam, da me zelo zanima eksperiment, inovativnost. Sem recimo vse tako, ki rekla, pač imam ta zelo tradicionalen, ne, pač poezija, tema, noč, tišina, doma, nikoli ni super. Ne. Ampak, ne se imamo pozdraviti, da se pač seveda, ljudje se spreminjamo včasih, se spreminjamo, ja, živel si visi, da ljudje ne bi bili toliko zaračunalnike in tako naprej in tako naprej. Statistike kažejo seveda, okusi se spreminjajo, ne, ampak način narobe, če temu sledimo, in če ni to literaturo, ne, poleg te klasične, vse nihče ne pravi, da bomo zdaj zaprli za omare, pa da je konc z njo, pravno, nasprotno. Ampak sam dodamo in še neko drug, še nek drug doživljaj. Ne. Jaz vedno rada pač pravim, seveda imamo veliko ljudi, ki ne bere, ki televizijo ne zanima. Ne. Potem pa daš ti neko drugačno izkušnjo, da rečem zelo grdo, kar sama sicer ne bi uporabila, rada tega pa pomislejem, lahko zapakiramo, poezijo še nekaj druga in ustvariš neko novo izkušnjo, za katero upaš, ne, da bo ta izkušnja vendarle tega posameznika, ki sicer ne bere, pripeljala v knjige. Da bo le šel, da si bo sposodil, pač ljudje, ne, ja, ako si jo kupil, ne, pač ne vem, nam so neka imena, tisti, ki se ukvarjamo z literaturo, samo umevna, ne, pač mi podržali, mislim, pa ne da karikiram, ne, se tudi tu dogaja nekatera imena, komu rečeš srednje šolcev, pa kar že ne pozna več, ne. Torej, pač brano kulturo je treba na čim več raznovrstnih načinov, ker imamo različne okuse, raznovrstne načine, da se to prepoji in da se pride do ljudi. Ok, bom še malo tem odbrskal. Hotel sem to, da ta, ko je res klišejni način. Ja. Slovencov ne bi bilo z knjige, se to se posodno menja, pa živi malo druga, nekaj to ljudje govorijo. Danes, ki sem se pel iz Maribora, ko sem z Duško poslušala poročila na Radio Ax. In sorry, pa čim sem gledal, ampak je šla iz ljudinska knjiga, mislim, da ima zelo s puško in knjigo, z rožem in knjigo. S puško in knjigo, tako, ja. Tako, ne. In skratka se je govoril o drugi svetovni vojni, partizanstvo in obejo. In kak je bilo to pomembno za samo to gibanje. Ne? Se pravi, ne samo puška, ampak tudi knjiga. Na konc koncev so se čete divizije in tako vemo, kako je imenovali. Po slovenski pesmi, ki smo pisatelji. In še ena zadeva tu menjena, recimo,
mislim, da nek ameriški poročevalec, ki je poročal ameriški vojski ozemno Slovenije, je pač točno to rekel, ne? In iz tega tudi naslov te knjige. Kratki, da se tu dogaja nek boj s puško in knjigo. In zdaj, to je neka naša, jaz ne vem, kako je recimo francoski odpor, ne? Drugo svetovno vojno, pa kako je poljski. Tle je neka posebnost, se mi zdi, ki bi si, s katero bi se lahko umestili v to široko kulturno ponudbo. In kot mi že reče, mi ne moramo se z Berlinom tekmovati v tem, ne Maribor, ne Ljubljana, Maribor, sploh ne, in tako naprej nekako to vrstno ponudbo. Ne? Sedaj ne bojo ljudje, mladi turisti zbirali, tisto, ki zanima kulturni turizem, bo gledali Berlin, bo gledali Ljubljano, kaj se takega ponuja seveda. Ampak neko specifiko je pa lahko ponudno. In če že to lahko ponudno, mislim, to se ve, da je kliše, da je to neka rojstvo nacije iz duha knjiga, kako bi rekel, da vam ničeva na glavo vrno. A ni nekako to smer. Bi se dala to kaj? Mi smo mogoče tako rekla, no, da zopet mogoče tukaj izhajam iz te analize no, življenjskih stilov, da mogoče pač smo ljudje že po naravi nagnjeni, pač k temu, da iščemo nekaj čisto dobrini, to je pač človeška narava. In prav na tem, da tega rečem, moja pač osebno mnenje, da bi mogoče mogli v Sloveniji pač ljudi, ki smo majhni, imamo veliko lokalnih posebnosti. Ne? Tako kot recimo, če se sam pač bereš literaturo, pač poznaš tiste, ne vem, pač glavne avtorje, ampak iščeš neke, bom rekla, lokalne, ne? Pa knjižne posebnosti, ne? Ki so mogoče pač jih je kanona zaobšel in te zanima, da iščeš nek drug jezik, neko drugo strukturo, nek nov pogled. Ne? In mislim, to je neka zadeva, ki se meni zdaj lepo razmišljam, ne? Zdi neka korelacija ne? Pač, za turizem. Jaz sem dodal McDonald's v Sloveniji, ne? Boš kaj pa kot neko lokalno specifiko, celi boš poiskal nekaj, kar ni v Mariboru. In isto je pri literaturi, ne? Pač, če kaj je tisto, kar te res pač zanima, pač drugače. Pač. Jaz bi se samo vključila tukaj. Zdaj, mi je to zdaj čisto razmišljanje, ki sem vam poslušala porodilo. Ne vem, morda precenjujemo potencijalne mišljenje strukture gostov. To popraševanje zares obstaja. V bistvu ne vem, če imamo čas in denar ustvarjati potrebe, kot je to počel Apple na vanje. To je moja ključna razmišljanja. Tukaj, v bistvu, tu smo zdaj v krogu zelo, bi rekla, eminentne družbi izbrancev. Jaz ne vem, če je zunaj pogledajte na trg, pa dajte tako prek palca oceniti, koliko je teh vseh turistov, ki jih je napravo Maribor, je to in to svet. Maribor je v bistvu prazni, nažalost. Ne? Pa koliko je takšnih, ki jih pa to zanima? V bistvu mi nismo, ko govorimo o turizmu, nismo zaradi nas samih tukaj, ampak zaradi gostov, ki so nekje. To se mi zdaj veš čas poraja. Tukaj se mi zdi, da se mi je zdaj porodila še ena misel. Ne? Jaz sem rekel, ko smo bili lani, smo šli ravno pač, na obisk čez nekatera avstrijska in nemška mesta. Zakaj? Skupaj z občino in sicer zaradi te ideje mestnega manjšega cilja, ki se je pred dobrimi leti, pa pol oziroma dvemi leti, so ga začeli buljati v Celju. Ne? Torej, kako obuditi te ulice, kako ljudi vam pač pripeljati, kaj ponuditi, kako, ne? Ampak potem, ko potegneš črto, seveda te s turizmom ne, povezano, ne, s to lokalno politiko, je pa seveda ta, da v Avstriji, Nemčiji, to ni nekaj, kar je nastalo čez noč. To so 10 let vlaga. To so 100 let vlagali, da se nekaj zemljala, ne? Ampak, ko smo pa se z njimi pogovarjali najbolj aktivno in trdo 10 let. Ne? Mi recimo tudi, če zdaj primerjam Celja, ne? Ker se skozi tudi lokalno, ne? Pač za tukaj zgodovina imamo, tako močno zgodovino, ne? Evropsko zgodovino, pa kako malo, kako malo se ne izpostavlja, kako pravzaprav sam ki ta kultura, koliko sploh ven tega pravzaprav ne izkusti.
In ponudi nekemu povprečnemu, povprečno izobraženemu. To je tako kot če bi rekli, da nimamo Mončarca dosti globoko luknje skopa, da bi drevo zasadili. Ne? Ne uspravo. Pa da lahko zasadimo kam, ne vem, eno, ne vem, par mesečno, ne vem, zdaj, zemlišče. Zemlišče so drugače večno. Naslednje leto spet. Če dovolite eno mojo asociacijo, zagotovo je na mestu, da je dejansko res težko nekaj tako nišnega in posebnega nekomu predstaviti, da je to stvar večjih ljudi, posameznikov in inštitucij države zavesti, glede na to, da to imamo. Tako. Uvod je bilo rečeno, sama sem turistična vodička in seveda to so moje prijateljice po celem svetu, po Sloveniji. Ljubljana, vemo, kako se turistično drži, ne? Rečemo zelo dobro, da se daje zelo skupljeno, čeprav po številu... 10,8% ustvari letnega prometa, torej turističnih tokov, medtem ko druge mestne občine po Sloveniji 6,8%. Ja, Ljubljana v bistvu vse pokrije, oziroma prekosi. Prekosi, čeprav po nočitvah je pa še vedno obala prednjači, ne? Pri nočitvah so zdraviliške občine, torej zdraviliški turizem. Pred 10 leti smo začeli upraviti wellness turizem in smo v bistvu pustimo to. 31,9% ustvari zdraviliški turizem, kjer so segmenti gostov, ki bi jih kulturni, literarni, zelo zanimalo. Gorske občine so na drugem mestu, obaljne občine so na tretjem mestu, polje Ljubljana. In zdaj, če pogledamo gorske občine in zdraviliške občine, pa bom dala, jaz sem vedno rada konkretna, na primer Avstrijcev, ki ne vem, kakšno mnenje imate vi o njih, ampak mi v Mariboru, ko smo tam bliže, znamo, kako sočno povedati na račun Avstrijcev. Ampak jaz jih občudujem. V bistvu smo si po nacionalnem karakteru dosti podobni. V bistvu bi si lahko na koleno zvrtali za tisti zadnji. Ampak z razliko od nas, kar oni znajo, si zastaviti cilj in kot ovce, to, kar ste vi prej rekli, štur, urška, trmasto, ne, trmasto, slediti. Ne eno leto, ne reči, da ne moramo drugače, ne 2 leti, ne 3 leta, 10-15 let, če to je država, ne? In oni se v bistvu bottom up ugotovijo potrebe in se potem na nacionalni ravni dogovorijo, kaj je tisto. 1, 2, maksimalno 3 prioritete, nič več. Tudi Nemci, ne? Tudi Nemci. Jaz sem tudi delala eno raziskavo, da se to malo interveniram. In v bistvu tukaj lahko povem, da jaz delam za pokrajino Vardar & Kleinart, ki je pač res ena mala dolinica, 2 vasici, 4900 duš, tam živi 1 milijon prenočitev ustvarijo na leto. Samo z tem, kar je Slovenija. Aktivno, zeleno, lalala, ampak tam je živel gospod, ki je spesnil sveto noč. In ker Avstrijci imajo sami sabo blazno konkurenco in so blazno štajerska, tirolska, pokrepci, tako so kot mi, ne? Ampak Slovenograška je rekla, mi se bomo ločili od druge Avstrije s tem, da imamo produkt štile nacht. Takrat, ko imamo oni opening, ko imamo oni vajnacht smer, potem imamo mi štile nacht. In vse gre na sveta noč, blažena noč. In potem imajo v tem času vsa Slovenograška po vseh kočah, imamo za takoj asociacijo na našo planinsko zvezo, ki je v bistvu literarno tudi se sobljeni, ki so v bistvu skorigirali vse to. En prvi, tudi prvi na planinarstvo, tudi naprimer planinski turizem, ker turizem se tako zelo rad druži s vsemi panogami in temami, tudi dejansko ni raziskovanje, se prav spomenem. In tudi naš planinski turizem je res nekje super približni postupca, čeprav imamo naravne naravnosti, fenomenalne. Skratka, lezeš tu v obrajene ulice in potem v celi Slovenograški prideš, ti ne prideš mimo svete oči, pač pesmi in potem še vseh lekarjev, ki so tam bili in vseh njihovih avtorjev, imajo to oni v enem mesecu zelo komercialno
je res nekaj govoreče področje, oni sami sebi 60% odločitev ustvarjajo, pol so Nemci, pol so Danci, pol so Nizozemci. Skratka, z nemščino se oni kar dobro pregurajo, po domače povedano, ampak ta konstanta iz leta v leto isti princip, to je nekaj, kar potem ugodi rezultate in to ljudje potem tudi plačajo in oni dobro živijo. Jaz sem tukaj dodala še en zanimiv primer, ki sem se vedno razpomnila, ko sem prej omenila, da sem bila te ekskurzi in smo bili v enem avstrijskem mestu, precej smo jih obiskali, zelo se res ne spomnim, katero točno je bilo, ampak meni je bilo strašno zanimivo, zakaj se mi zdi ta primer zelo dober. Našlo je za mesto, ki pravzaprav zgodovinsko pač ni imela ničesar nekaj drugačnega, torej na kaj bi se oprijelo in je zanimivo, ker so sami Marko seveda ustvarjajo. Oni so pač ustvarjali koncept polža, torej logo polža in kot nek torej langzam in so vse na to povezali, torej vse trgovine, vsi gostinci, se pravi so se za to idejo, ki nima za zgodovino nekega vzadnja, so se pač povezali in na tem gradijo in to danes prodajo. Došte notranji potrebno, ta povezanost, ki je trenutno mogoče še ena, en zaključek, čeprav bi rada dokončala skoraj prej, ko sem govorila o turističnih pobudih. Torej, zakaj se mi zdi pomembno, da o tem govorimo, o povezovanju literarnega, poezije, turizem in tako dalje, tudi naša turistična stroka ni dovolj izobražena. Konkretno govorim, imam prijateljice, turistične vodičke, vodnice, ki ne vedo, da je James Joyce bil v Ljubljani, kaj še naprej ima, da je prespal in itd. Hočem povedati, čeprav ima seveda Zavod za turizem Ljubljana, tudi literarne poti, ki so bile v Ljubljani v okviru dneva oziroma svetovnega slovenskega Ljubljana, 20 je tako implicirane, torej so v turistični ekologiji, ampak želim mogoče spomniti, da nekateri mogoče turistični znalci niso niti dolazni tega, ne vedo vse, kaj za tem stoji in se mi zdi kar škoda, dejansko, da jih ne znajo, nočejo ponuditi, pa so zelo dobro napisane, obrednotene in da tudi sama klima, čeprav so seveda te licence, zahtevajo ogromno znanja, truda, tudi neke psihofizične angažiranosti itd. itd., dejansko te zadeve pa niso poznate, ne vsem seveda, ampak splošno je tako in še mogoče se upravičujem, ste dali primerjavo, kako tujina seveda to dobro zmore. Meni ljuba veliko polana, evropska vaš štorkel, tako je obrednotena. Ko sem potovala v realizaciji, na vsakem koraku plastična grda kakršnokoli štorkla, a v naši pola je nič. Vsi zato znamo župano osebno. Tudi Miško Krajnje, če se navežemo na literarno, vse dogaja ene stvari na to temo, ampak dosti, dosti premalo. Skratka, je v glavah, je v zametkih, je potencijal. Malo bi še, da ne bomo tle preč ustali pri strategijah. Ali še samo eno enkrat vmeti, da si jih spomnila, ali šta je? Pa zdaj mi te povezave, ko debatiramo pa to turizem, literatura, poezija, se pa, ko smo mi v debatu zdaj v teh avstrijcih, me je priblisno, ko si rekla, ko so oni odločijo. In to je v bistvu čist isto, enako, pač umetnosti. Če rečeš, rečeš se, mislim, da temu tega koncept, ne vem, zelo sem tudi na svojih treh prstanov, torej, da nekaj uspe, se pravi ustvarjalnost, to je pač tista prva sposobnost in pa zavzetost. Torej, pač eden izmed treh manjka, torej zavzetost, ne bo pač uresničen. Da si ti zdaj ustvarjalno, imaš veliko idej in tega ne bo. Mogoče ta zauzetost, mogoče ne vem. Jaz sem tu Goran samo dodala, ki se življanja ne strinjala pre ene zadnjive. Zdaj mislim, da mi turisti, turistični delovci, nam ni potrebno vsega vedeti. Se strinjam. Kar si jaz želim je, da tisti, ki so strokovnjaki, recimo, poezije, literarnih zadev, kulturnega turizma, česar koli, ne nazadnje športnega turizma. Jaz želim sodelovati z njimi, ampak to pomeni, ne da jaz kasiram, ampak da začnemo sodelovati, da se pridemo nasproti, vse v bistvu potrebno jih je podjetniško vključiti v sodelovanje, ne to načelno politično sodelovanje, to politike ne potrebujemo, ne potrebujemo, ne župano nikoli.
Pa se niži imamo, niži imamo, sanjčko, za mene. Niži imamo, recimo, tak primer, pa se stvari dogaja, to so literarne, zelo tehnički festivali. To je v bistvu neke vrste turizem, kaj pomenem zdravilišče. V bistvu na teh festivalih manjkajo samo še bazeni, recimo. Ok, dva pranger ima tudi bazen, ne? Čak je to drugačko, tako da imamo same, vse imamo tam. Imamo paket, pranger, kjer se lahko vse razmasirati. Če ste pesni za posebno ceno, tako da... Da bomo ustaviti. Jaz mislim, da to... Tudi, vsi, vsi, če dobite naš podpis, vsi. Ampak, sprav, no. Tle se pač nekaj že dogaja, ne? Recimo, kdorkoli bil v Medani takrat in pa zdaj na Turbu. Fedor, Pranger, ok, tudi ne, pa recimo Viljenica. Sprav, to je že nekaj vrste turizem, pa ne, da bi se sploh ljudje zavedali. Znam, so bile, ja, sem. Kako pa to zarejo, se večeri. Ne, jaz mislim, da... Ne, sam še nekaj bi rekel, se jaz nisem zdaj mislil, da bi s poezijo rešil slovenski turizem, ne? Mislim, jaz nisem zdaj v tem. Ne, jaz govorim o tem, da bi en del zagotovo se da tu povedati. Zdaj jaz ne govorim, ne, mislim, ljudje, ki pridajo, recimo, na del, poslušati nosenike, je pač to to, ne, in malo ne boš ponudil nekih drugih stvari, če to rabijo in to hočejo tudi dobijo. Ampak obstaja pa najbolj že nek procent ljudi, ki pač lahko jih zadovoljišči na ta način, in zanima se da to povezati. In, recimo, festivali to so, slovenska, pesniška pot, pisateljska pot, tudi je nekaj takega, najbolj namenjena sama sebi. Več medijski projekt, ki se ravno naslanja, da bo turizem, ne? Da bo pomagal turistična sobina. Dejstvo je, da je to neko moje mnenje in na način, ki ga razumem, da dejansko se gremo preveč izobraževalno. To, ja, to je akademsko izobraževalno. Sprostite, koncentr, premjera, vas tisti, bi govorili, da nekateri turistični vidiči niso dovolj izobraženi. Treba je po mojem ločiti ta klasični koncept, ki je bilo pač neko znanje, ne, kot so tudi rekla, in v bistvu ustvarjanje zgod, inventivnost, prav? To, da v bistvu turistični, turistični vidič zainteresiran za to, da naredi zgodbo, bo sam raziskal, kaj se da dobiti. Če pa je zainteresiran za to, da bom pokazal svoje znanje, da bi tukaj v šoli, tam skozi na izpitu, potem pa bo šel, nima te potrebe, notranje, svoje, ne. In pri celotnem turizmu v bistvu ta raznolikost, verjetno, podanje raznolikosti, to nima veze, v bistvu, ali je to velemesto, ker velemesto funkcionira in tudi zato, ker se neka množina zgod. Če imaš pa ti v bistvu eno šolsko turistično strukturo, kjer se reče, da ne en turistični vodič vse že obvlada, da je vse absorbiral, potem v bistvu samo gostu ne pustiš prostora, da se individualno udejstvuje, da naprej raziskuje noce, v treh dneh naveliča in gre naprej. Ker ti jo možnost, da sama raziskuje, ne? Se pravi, enako kot turistični vodič, v bistvu išče, kaj lahko raziskuje. Tukaj bi najdel svojo motivacijo, ne? Jaz sem samo dala primerjavo, pač tam imaš literarne poti Ljubljane, ne? To je dejansko možno dobiti za ustvaritev ta paket in licencira turistični vodnik, se zna popeljati te poti. In če si ti dejansko, ki nastopaš s to funkcijo, se po mojem osebnem mnenju se mi ti nujno, da si ti seznanjen z nekim prostorom, sploh če večinoma delamo s tujimi gosti. A ni to prva asociacija, ne? Joseph si poznamo, če dovolite, kaj se je z Irsko naredilo, kako se je Guinness povezal. Ne vem, če ste obiskali Guinnessov storehouse. Ti piješ, hodiš po tistih industrijskih obratih, kaj na koncu razodetje. Ti bereš besede, solicijesa, ne? To je zopet misliti literarni turizem. O tem govorim, seveda se strinjam, ne nekaj moraš zdelati na tem. Seveda jaz sem, to je moje področje, ampak v smislu, sem se trudim, da sem čim boljša, da to ne nekaj učenje. Ampak če dejansko, če te nam pokličejo, da ti vodiš po nekih literarnih poteh, pa mislim, da moraš imeti neko splošno sliko, kaj se je dogajalo v tvojem okolju, ki ga še dobro poznaš, oziroma si šel tudi iz nekaj izobraževanja, ki ni tako enostavno, to želim povedati. Mislim, kar recimo zgodovino literature in umetnosti na sploh v celotni dobi je polna takih Cankarjevskih zgodb, kjer so bili vsi ti umetniki, mislim, tako ali pa drugačni, zvečni iluzori, ne vem kaj, ampak recimo Nori Van Gogh se danes lahko
super turistični produkt, ali pa kdorkoli, ne vem, Dunaj, on te zgodb, ker se pač iz tega nadvije zgodba in tudi ta negativni pol v bistvu je zgodba in tudi je privlačen, ne. Sem tako, da ne vem, ne, te imen predsod, ker pri tem, da je zdaj, ne vem, ta pijanca, to je bilo moja osebna izkušnja, to ni moja mnenja, jaz ravno s tem izhajam, da to spreminjam, da to ni ti prebivno. Ravno to je to, kar lahko recimo tudi poezija da, recimo, jaz smo zdaj turistični vodičem, vodičkem, da jih nauči to zgodbe dela. Tako, v bistvu je zgodbanje, je storytelling. Vse, če že smo zdaj čisto konkretni, pa recimo lahko DSP ali pa Kut Pranger, ne, naredi izložbani program za vodnikov, kar jih izobraži, kar jih je nadal. Jaz sem bolj zada, da se vključite in da sodelujete. No, pa tako. Da se vsi bolj še ti zanimiv, kot recimo nekdo, ki tebe povzema, ne vem, jaz pač vidim to. To se jaz recimo hodno bi zdaj reči, ne. In pač različne zgodbe, če lahko ti ima rečemo zgodbe, mislim, pač ko smo bili torej akademski stvari in tudi naprej, ne, postavljati v sožitja. Dve ne, ni treba pozdati, tako se je izobno, tako je dati malo na stran, sam torej jih postavljati skupaj in s tem imaš tudi več možnosti, ne, za obvarovanje različnih okusov. In tako, ne vem, predstavitev na nek način, neka predstavitev literature mogoče klasična, neka inovativna in zopet neka druga. Pač temo, da se torej odločijo, da pač izmerajo, da skupaj bivajo, ne, pač. Tu imam zdaj en primer, recimo internalni festival Lojo Krvapi z Švicem. Duška je bila enka tam in zna povedati, ko je ta festival trajala ravno 3 dni ali 4 dni, tam ogromno ljudi pride, prav na internalni festival. Je sicer tudi s prozom povezan, ne, ampak ljudje si zakupijo tudi v hotel, zasedajo vse možne razpoložljive in sobe tam. Zdaj leto se žive, zdaj se ta izvedba, ampak pasta, tam je stopina 180 švicarskih frankov. Potem je 200 frankov, če hočeš biti prijatelj v razpravi. 500 frankov je stopina, če hočeš biti pa mecen. In je pa seveda festival naredim tako, ker je to srednjakne, da je opremenitev s temi pohodi. Prehodi, tako da se gre nekam, tako brati na nekaj odštekam plec. To, kar se je v Bilinici se obralo, da je jam. To lafa dobro, mogoče je Švica nekaj drugega pri Sloveniji. Sloveniji že najbolj težko najbolj mecena, ki bi plačal, rečemo, 400 evrov, samo zato, da bi imel mecen. Če poznamo zgodbo, da ljudje, recimo, na Planico ali Maribor, na smučanje, tisti, ki imajo cash, niso hoteli plati, kako pa se težiš. Na Irsku, na Sloveniji je bilo. Ja, recimo, skratka, čudajo neki vzorci. Deset, če v Sloveniji mi uvedemo, uvedemo stopnino na tole tabato, kaj ne uvedemo, ne bomo se nekaj. Mislim, da bi mi trije bi se pogovarjali. Mislim, da bi lahko dozaki eksperiment, ker jaz v mene ne bi bo reče, če bi se rekel, kako dejansko zgodila. Mi smo reči, ko smo bili najprej finančni krizi, ko smo štartali, tako na začetku, ko ne moraš denarja, od razpisov dobiti je bolj pač to čisto osebna vlaganja, ne vsemo tako reče, ki se potem dolgoročno poskupnila ta osebna vlaganja in še ni dohodkov od razpisov, je to nek tak bumerang. Ti imaš vrečo, ki je sicer tvoja, iz katere jemneš, ne razmišljaš tržno in potem, ko ta vreča skupni, pa začneš se prisiljeno razmišljati. To se je recimo pri nas na Jerevu na začetku zgodilo, in mi smo v enem obdobju uvedli te skupine. In nam so te skupine ravno, pač pol, ko smo dobili od razpisa, smo to ukinili, pa smo dobili za elektriko in tako naprej, ampak ljudje so se zelo dobro resnično na to odzvali. Jaz sem bila presenečena, pa je kdo rekel, jo, kako bo. Tega, glede moje osebno mnenje, je, da to tudi seveda, umetniki, vsi se mi, da je problem v nas, ker si ne postavimo cene. Danes prideš na literarni večer, prideš brž plačno, pa še vino dobiš, pa še domače pecivo, pa še tuk, da še knjigo ti ne dajo za svojim prostim vzamijo. Ja, hvala, ja, spušam. Ja, tek prostim vzamijo. Pač ne, pa tudi, ko greš v kino, karkoli druga, pač moraš plačati. In jaz verjamem, da tudi cena mora biti primerna, ne en evro, mislim, neka višja, cena, ker ti s tem nekaj sporočaš, boš tudi bolj zainteresiran, bodimo realni,
da pač tam postaneš. Mislim, jaz sicer ne mislim, da se to recimo pri nas ta primera, ne, da čez noč, ampak verjamem pa, jaz sem čisto prepričana, da je to čisto možno in, in čisto verjetno, samo na nek biti mehek način, kot bi pač temu lahko rekla. In pa seveda, z nekim dogovorom, da bi največ poslušali, da bi šli vsi veko. Tako, tako. Sem vam eno primerjavo, če govorite, ampak ta se mi zdi, da je en fan. Ja, in ki sem, ko ste rekli, primerno ceno, ne? Meni se zdi, da je tukaj zelo pomembno se zavedati tega, da če ti prideš nekam brez plačno, prideš avtomatično brez pričakovanja. In ti, če si prišel tja za brez plačno, če bo tudi ful dober, nikoli ne bo tako dober, kot če boš ti bil za neki 1 euro, pa bo ti briljantno, bo ti tako, bo to je bilo pa samo 1 euro, pa je bilo briljantno. In potem, ko bo to 10-krat briljantno za 1 euro, lahko ti daš temu, zvišaš ceno. In bo tudi, ker pač meni se ne more predvsem priti to, zakaj naprimer dajo po 500 frankov za, to, za ta festival. Sem pripričan, da na začetku se ni začel iz nule za 500 frankov bitna cena, ampak ko je enkrat ta mentaliteta, da to je pa vredno tega denarja, pa pač se tukaj tudi nabere, a ne? Ja, pa cene niso brez. V Švici ne veš nekaj pomeni, če se ti pa cene hrana na festivalu. Ne, meni se ne vem, če je kdo bral Cimijevo kolumno o turizmu in zgodbah. Ampak on v bistvu prav omenjal, da je v Sloveniji obstaja neko omalovaževanje v bistvu zgodb, resnico pa zgodbe tiste, ki edine prodajajo turistične produkte. Mislim, ti veš lahko, jaz skoraj smo bili na Irskem, smo gledali nek gost, mislim, ker je tam pač samo nekaj gozdna jasa, ampak tam je bil podzemni svet in so bile vile in ne kaj še te, ali pa in Francozi tudi kažejo tam neko začarano drevo, ker nek sred gozda, neko drevo, ali pa in kamen, kjer je šel na pole mimo in to je cena zgodba, ne? Ljudje pač hodijo tja, gledati v bistvu tako stvar, ker, ker v bistvu turizem ni nič drugega kot zgodba, ne? Prodajanje zgodb, to ni v resnici, zdaj mi pa mislimo, da imamo lepo naravo in da bojo vsi verili, da avtomatično je ta narava tako lepa, da bojo sami prišli, ne bojo. Če jim ti ne pokažeš zgodbe, oni potem posledično uživajo v naravi, v hrani in tako naprej, ampak prva je pa zgodba. In to omalovaževanje zgodb, ker on je čeprav omenjal, da se da so tudi sodobni pisatelji sposobni ustvariti te lokalne zgodbe, ampak da turistični delavci ne jemljajo resno, sam zmahne z roko, kaj pa ti veš, kaj je to masivni turizem. V resnici pa ta zamenjava mentalitete v bistvu med tem, da ti turiste obravnavaš kot številke, se pravi masivno, pa da jih obravnavaš kot individualce, ki bo vsak doživel individualno izkušnjo, to je ta preskok, ki je v bistvu tudi preskok iz turistične mentalitete v ta sredo, v moje. Če dovolite, trenutno smo v sredi trajnostnega. Zdaj trajnostno ne izključuje tega. In ta je čisti kontra množičnemu in ravno danes delamo na tem zgodbanju storytelling, festivalu. V svetu je razno popularna tako imenovana igrifikacija, to pomeni, da se prav vodniki oživijo. Na danskem primer LARP, tudi vprašava LARP, Active Role Play. Torej, hočem povedati, sem grejo tendence. Ne? Dejansko se turistični izdobavci trudijo, zavedajo, vemo, kje, ne? Ampak seveda nismo vsi mogoče na enake meje. Res ogromno neke same iniciative potrebno. Zdaj se na to, na to, da bi se ene zgodbe vodilne že vkaj se tem lahko priključijo, ne? Ker ne vem, zdaj, kakor svojno Avstrija, pa Nemčija imata prav ministrstvo odloča, čisto strateško, kaj prinese kot denarja. Ampak ni slučaj, da imajo v vsakem mestu svojega mestnega pisca za celo leto. Mislim, zakaj bi oni vlagali v mestnega pisca, če ne bi to so pač neki problemi? Jaz se moram tukaj vključiti, pa upam, da ne boste čist kratka, bom ne boste narobe razumeli. Jaz imam zgod in storytellinga tukaj zgor. Zdaj bom pa povedala, zakaj.
vse prav, kar ste rekli in se strinjam, to je meni na drugotnem mestu. Prvo je kompetenca, zagotavljanje kompetence. Tukaj v Sloveniji žal domače naloge nismo naredili na nobene tako imenovane produkte. Ne. Infrastruktura, kot recimo v zdaj v turizmu rečemo primarna turistična infrastruktura, so hoteli, gostilne lava, to je v mojem vrednostnem sistemu sekundarna infrastruktura. To je vse zadnje, kar gosta zanima. Ne? Gosta izbral bo glede na svoje potrebe, na svoje debelino denarnice, on bo zbral ne zaradi nas, kar pač imamo, pač iz tistega bo zbral po svojih nekih tokovih, tu mi nimamo vpliva. Kompetence, ki jo nimamo na različnih področjih, ko razvijamo turizem. Tukaj bi primarno pogledali, kako nas tujina dojema, torej kako nas zunaj vidijo. Torej kot zelene, tudi en tak secret spot, še ne doživite, torej ne raziskane, ne povezujejo nas na tujih trgih kot nekih kulturnega bisera, kot naravni biser nas povezujejo. Zdaj pa, kaj so tisti masovni? Zaradi tega, ker tisti, ki delajo v turizmu, mislim, kakšne turiste hočeš imeti. Jaz se točno spomnim, ker recimo festival Gilinice je bil eno samo leto v Kopru, točno spomnim, kako so reagirali Francozi, ki so prišli v hotel Žusterna, so rekli, sem, ne pridemo več, zato ker je to socialistično hotel brez domišljije, nima nobenega žarma. Ja. Mislim, pa to je hotel, ki je bil prenovljen po teh zdraviliških tendencah, kako je treba umetne skale narediti, ne vem, pa nekaj take. Rada bi samo v bistvu čisto na kratko povedala, da v bistvu kompetenca, kar primarno na čemer gradijo recimo Avstrijci svoj turizem. Kompetenca. Oni rečejo, mi nismo svetovni prvaki v turizmu, mi smo svetovni prvaki v alpskem smučanju, kar pomeni, da imajo svoje tiste zadeve, ki vlečejo, ki zadovoljujejo hrepenenja gostov, poleti, pohodništvo, gorsko kolesarjenje, pozimi smučanje, alpsko freestyle, nordijsko, karkoli, da imajo najboljše na svetu. Danes ne moreš biti ti merilo znotraj meja. Ti danes nastopaš globalno in ti moraš kompetence zagotoviti. In v bistvu moramo pa se priznati, kaj so tisti osnovni motivi. Na njih nimamo vpliva. Mi se jim lahko prilagodimo ali pa tudi ne. In tam znotraj potem te niše iskati in v bistvu kompetence predati vam, ki se s tem ukvarjate. In združiti to seveda sekundarno skozi zgodbe, predstaviti in pritegniti. Ampak v bistvu, če želimo vsi skupaj nekaj imeti od tega, moramo gledati, kako nas drugi gledajo, ne se sami sabo ukvarjati. In to mazinja jaz obožujem. Ampak to je bil prvi članek, ker sem videla, da je v bistvu pavšalno pogledal, vse dva napisal. Tega je dosti, ne? Se mi stigil ogromno govorjenja o turizmu, ogromno iz... Ja, ker smo Slovenci, smo strokovnjaki in za vse. Recimo naš primer je Celje. Mi vemo, da tisti, ki pridejo v Celje, pridejo zato, da grejo naprej. Iz Celja grejo naprej, se pravi. Proti Avstriji, reče Maribor, oziroma pač na Primorsko. In pač, ko se ti tega zavedaš, mi zdaj pač vemo, aha, ne bojo prišli, ne vem, zaradi zgodovine, ker ne poznajo, se ne nadejamo več tega, vemo, ker je to skozi. Ampak vemo jih zdaj nič in dve časa zadržati. In s tem se mi zdaj ukvarjamo, ko pridejo k nam, ko pridejo v naš hostel, mi imamo nič, če imamo samo sobe pa zgodbe. Mi imamo tam, pač smo povezani s 15-timi, 20-timi organizacijami, pa smo tole, pa smo tole, pa smo na jezero, pa to. Ostan še en dan dlje, ne. Pa brečna doba bivanja so meni 2,7 prenočitev, ne. To je pa realnost, ne. Kaj, 2,7 dni? Ja. Še kot je relativno majhni čas, da neko se predstaviš neko svet. Jaz bi podal tako je besedo. Jaz sem hotel se še pogovarjati o strategijah, pa sem nebo. Sem hotel mariborski primer, da pa nebo. Kako se je kulturni lokalni program delal v neskladu z vsemi ostalimi regionalnimi razvojnimi strategijami. To ni čudno. Lahko bi menil tudi par cvala, ki je svetovno ime, ampak
tako da kot v Sloveniji turisti ne vemo za njega. Če bi to imeli Avstrijci, bi se ga ni svetovno spoznali. Vsi bi lahko bili tako gledali. In ker pa je zgodba že napisana. Tu je zgodba že napisana, tu ne rabiš nič več. Filmi so posneti kar nič. Tako da jaz bi tle za ta vrano del zaključil, pa bi dal besedo Mogoče je samo na en vidik spomno. In kaj se mi ti zanimiva razprava, to pa tudi mislim, da v bistvu Slovenija, kar se tiče kulture, praktično je tudi zelo malo zgodb prodala, da je recimo turistov, da je to, kaj bi rekel, po mojem, ni o meni dovedno, po mojem meni. Način krst bi se jih pa dal prodajati, pa zmeri možno malo pogugljati, pa se jih ja. Dobre prakse reči. Bi pa najmo stvar spomnil, kaj se tiče recimo teh večjih kontekstov. En od teh je recimo pač, jaz mislim pač, da se da primerjati tudi. Mogoče ne po prvi kulturni kontekst. No, tak, jaz vam dal en primer, ki mi je bil zanimiv, pred leti sem delal za eno založbo, pa, sem, pa se je ta založba izdala eno knjigo od Aleksija Monroja Laiba, ki meni skapil Realni monolit, in sem poslal na vse web page od NSK Laiba v svetu, pač preprosto notico, da je pres konferenca in se je od 30 do 40 ljudi na te tiskovne konferenci pojavil. Istojine, so si sami karti plačali. Se pa je na tiskovno konferenco. So, recimo Ljubljana te zgodbe absolutno ne prodaje. In Ljubljana ima enormno število zgodb, ki bi jih lahko pač turistično v določene forme in izkušnje in tako naprej zapakira. Po drugi strani je pa zelo bistveno, da te zgodbe nekdo kot kaj stadi v izhodišču lahko obdela. Zato, ker v resnici pač, kar se v tujih kontekstov tiče, oni imajo literaturo, že vse napisano, gre za montaž, direktno informacijo. Ja. To je ena stvar. Druga stvar, ki sem jo hotel omeniti, in dober, kar bi temu rekel, primer tega, kako turizm vstopi v kulturni kontekst in vidaj, in seveda pač, mogoče najbolj klišejsko, ampak New York, ki v 70-ih letih bil na robu bankrota in so se odločili, da rekel, vodstvo mesta, pač da morajo turizmu spraviti v mesto. In problem, ki je v zadnjih, se pravi, 30-ih letih nastal, da oni prodajajo zgodbe o zadevah, ki jih ni možno več v mesto živeti. Se pravi, oni čez 20 let, ne bojo v zadnjih 30 letih, ne bojo mogli prodati nobene zgodbe, ker praktično, ki bi rekel, da omenika, prostorov ni več. Obstajajo seveda tudi case study napisani ene ameriške ekonomiste pa umetnostne zgodovine, ki o tem, kak se gentrifikacija soha dogaja. Se pravi, v trenutku, ko je kulturni turizm vdrl v mesto, so bili umetniki znani. In vprašanje, ki ga bi jaz postavil, je ta, ali je mogoče prodajati ne zgod mrtvih umetnikov, pa mrtvih kontekstov, ampak ali mogoče na kak način zgod povezati s tem, kaj je pač živo. Kar se tiče pa zadržavanja ljudi na mesto, festivalski turizem je ena stvar, pač, ki obstaja pa že zelo dolgo. Se pravi, če hočeš ti na enem atraktivnem mestu, pa ki verjameš, pač, da je atraktivno pač, zadržati ljudi za več časa, pač organiziraš 4-dnevno festival. Navadno v bistvu v tujini so tako pametni, da ne prodajo samo lokalnih zgodb, ampak povabijo še kako tujo zvezdo, na katero se pač turisti prelepijo, in pa seveda turisti ostanejo, bi rekel, se prej vse se znanijo z lokalnimi zgodbami in tako naprej. Mislim, tak, teh, kar bi rekel, primerov je nebroj. In jaz bi tako predlagal, mogoče bi mogli literarni festivali, kot je Pranja, pa ljudje, ki delajo na področju kulture in ki bodo v naslednjih 10 letih postali brez javnega denarja po subvenciji, mogoče dejansko začeti razmišljati, da je mogoče kak denar potegniti direktno iz, pač, iz turizma in na tak način fande razmišljati. Zato, ker, pač, da, ker, rekel, ker je turizem čez 20 let zgod v tem času ne bo mogo več prodajati, ker bi rekel, bojo razmere take,
da umetnost, skupnosti, kulturne temperature, pa ekosistemi, pa če ne bojo več mogli. Vse, ko se gre, to, recimo, v primeru Prangerja, to se že dogaja. Če mi potegnemo črto, koliko je Pranger, da stvar Pranger vredno, pa ne bom povedal, koliko je, je tist denar, ki ga dobimo noto v cash, ne? Je recimo to, da rečemo, na šestini. Vse ostalo se potegne not tako drugače in vedno je, zdaj, ko si omenil to, sem to pomislil, je povezano s turizmom in iz tega fronta tako drugače. Ali so to usluge, ali so to popusti, ali so to sodelovanja z različnimi turističnimi, pa kulturno-turističnimi organizacijami, skratka. A tako še en konkretni primer. Ja. V bistvu festival morajo začeti, rekel, tudi pragmatično delovati na ta način, da bojo se pravi, če so v neki lokalni skupnosti, vse gostilnami restauracija, razdeliti vprašalnike, v kateri bojo oni pisali, do kjer mere je njim profit narasel v sajtu festivala, in to pa seveda tudi financerjem nekako predložiti, zato ker javni financerji pravijo, da učinki kulture niso neposredno merljivi. Če jaz ne sem hiter direktno na to, se pričujem skočiti. Moram povedati zelo super primer iz Rogaške Slatine, kjer smo se mi pojavili leta 2007, ker smo pretesno pobegnili iz Šmarja, ker so nas zamenjali za veselico in nas niso imeli radi več. Šli smo v Rogaško Slatino, trajal je 5 let. Da nas je kontaktiral ta velik hotel, s katerim zdaj delamo, masažo Pranger, to se fajn sliši. In določene produkte skupaj delamo in jih oni tudi ponujajo, recimo lani so ponujali svojim gostom, da grejo z nami in doživijo pesniško branje pred Prangerjem tam in tam. Niso se dovolj potrudili, ampak grejo. Oni so nas našli, pa smo mičke, ne? No, to je to ta kompetenca, da če se prej nismo prav razumeli, to je zame v bistvu... Povezavanje. Ja, oni so kompetenca. Vi ste rekli, da je v bistvu abstraktno stvari, abstraktni koncept, to je velika je več, če je abstrakten, ne? Ja, ker ni to to, ker v bistvu prodajamo nekaj kar. Jaz bi se samo organsko povezano. Mogoče navezala, ne, čisto konkretni recimo primer našega zavoda. Torej, Celjski mladinski center, recimo, mi smo javni zavod, imamo tako javno službo in tržno. In recimo ponovno, ko jaz rečem, ja, pač vi ste pa javni zavod, vam pa, kot vam je fajn, pa to, ne, ni problema. Pa rečem, 15 zaposlenih imamo, pa 10, ker jih, ne vem, konstantno delo prečudem, to, ja, bolj, da vam vse občina da, ne. Ampak recimo, naš budžet, 27% da občina, 70% da občina, 70% pa moramo mi prihoditi sami. In recimo 30% mi dobimo od EU-ja, 50% pa mi moramo sami za trgom stvariti. In recimo, pri meni, mislim, ne more se zgoditi, da zdaj en mesec ne bo plač, da ne bo regresov. In to je tisto, ko ti pač veš, ja, se ukvarjaš iz kulturo in hkrati iz trgov, ti to moreš. In si pač prisiljen. Da poleg pač teh javnih sredstev, ki te seveda te potiskajo, ampak tudi, da skušaš tist trg, ki ga imaš v tistem prostoru, kjer si pač izkoristil. In to jaz mislim, da je samo prilagoditi, ne? Ja, in samo prilagoditi, ne? In to se ne zdi, kar je tist danes, ne? Jaz pravim, jaz sem absolutno skupil, mogoče kdo če te po mediji spremlja, ko pač rada kritiziram te razpise, pa to, ne? Vse absolutno, ja, pač potrebujemo več, ampak jaz mislim, da nekateri razpisi so res zelo trapasti, ne, pravijo, tu dobiš, pa mora biti pa stopnica brez plačne, ne. Pa dejte se potruditi, da ti umetniki iz tega denarja še nekaj več naredijo, zakaj mora biti zdaj brez plačne, ne. Tako, in to javni denar se mora obrniti. In recimo, jaz skozi tako razmišljam, ko delamo, tukaj zdaj občina, dajmo iz tega še oplemeniti. Dajmo iz tega, recimo, izdajamo mi zdaj nek oglaševalnik, tiskamo ga 2500, smo čist iz tržnega križa, vsaj tudi kritizirali 2500 tih poslov. Pa so rekli, so nas kritizirali, ja, kam zapravljate
javni denar, da sem rekel, ne, mi smo mladi, mi to krijemo, kar mi zaslužimo, tržni denar, ampak kaj bomo zdaj naredili, kaj delamo, mi smo šli leto vseh teh lokalnih podjetij, da bojo oglaševali, se pravi, da mi zopet dobimo iz tega na najprej prihodek in končni cilj je, da nam ustvari, ne samo da pokrijamo stroške, ne, ampak da iz tega ustvarimo več profit. Ne. In mogoče, ne vem, včasih razmišljam, da ko spremljam pač malo kulturo, da mogoče včasih umetniki, pa tudi se s tem pljubamo spredo, no, rečemo, o, trg, to pa zdaj nekaj umazam v denar, mislim, vsej se mi zdi, da to se še spreminja, se že spreminja, ampak vse je, pač nič ni narobe z denarjem. No. Vsi radimo preživeti, tudi umetnik ni umazan, da pač denar. Ti umetnik mora zahtevati, plačati, to tudi biti izkušati. In res ni prav to, kar smo prej govorili, da se obdavči v bistvu vse za stojno, zaradi tega, ker do tega nimamo odnosa, ker je samo po sebi umevno, potem se tudi mi, ki to pač dajemo, ne potrudimo, dovolj se ne prilagajamo, to je to, kar je bilo prej. Ampak to je v naši kulturi, mi vsi pričakujemo, da je vse za stojno. Mene ne vem, koliko krat kličejo tukaj razni zavodi za turizem, če bi jim jaz prišla best practice predstaviti, pa da se pripravim prezi, pa to je moj čas, so moji stroški, jaz sem na trgu. In v bistvu, tako kot je Mazini, tudi enkrat napisal, da tega zastojn, kar se tega si on več ne dne. Se tudi denar, ki ga že bilo na razpisih, ni zastojn, ga malo. Je zelo zasluži, jaz ne. Na razpisih je 70% administracije, pa v bistvu za stroko zmanjka, ne. Skratka, predfinanciranje, DDV zagotavlja, ni vse tako enostavno, zato pa ta kompetenca, ne. Sodelovati za tistimi, ki znajo in jih to tudi plača. V anglosaksonskem svetu in v Nemčiji je normalno, da se plače vstopnice in se to, što so zračunani procenti, koliko, recimo, neki zgradni festival, koliko procentov svojega bodo dobi in se prodajo vstopnic, koliko ga dobi iz zasebnega, ne vem, koliko ga dobi sem. In to je ta pot, katero bi morali iti. Uška, Uška. Moje vprašanje je mogoče retorično, ali pa ste se ve, ki ste kulturne same po sebi in tudi ekonomistke, ne, že ukvarjali s tem, ali je to povezano, o čemer se zdaj pogovarjamo, v tej neki zaprti hodi s slovenskim ali pa vsej, mogoče verjetno slovenskim odnosom do denarja, ali kaj? Denar in, mislim, čisto strukturno me zanima, če ste to že... Jaz pač tudi bom govorila, moje osebno mnenje je, ne, da je treba to škatlo, kot bi temo rekel, če v bistvu dobi na večjih mestih odpred, ne. Pač zdaj, če bomo sami umetniki delali, ne, pač, ne, festival bo pač želeva, ne, temo to prodajati, treba je pač že podpora iz večjih strani, tako, ker sem prej tudi v razpisih govorila, ne, pač, sam lahko nekaj narediš, ampak rabiš še podporo tudi od zgoraj. Torej, tudi država mora to spodbujati. Mislim, vse sami lahko, ampak gre to prepočas. In tudi pač, ja, tudi ta, mogoče pač, miselnost, ampak mislim, da smo že zdaj nekako v teh časih, mogoče, ok, gremo iz ene skrajnosti, torej, denar kot nekaj, kar ne, mislim, nekaj umazanega umetnosti, oziroma pač v drugo, ko se že pač odpiramo. Jaz mislim, da bi ta pot, torej, iz večjih stranijo. Pa tudi to, kar si ti prej rekli, da se mora javni denar obrniti. Barbara, imamo še nekaj čakamo, vem, da boš, vem, da boš, boš samo da dam besedno. Jaz sem spodila, mogoče dve čisto malo izmen skočiti, če dovolite, mogoče na temu zaslonim, ker se spomnite Kino Šiška, kaj sem vedeli, ne? To je tako zelo dobro problem, ne? Ko so se angažirali, pa mogoče v festivalskih zadevah, verjetno naš po priznanju, mednarodno priznanju, je ljubina in poezije. V tem kontekstu, kot sem ga raziskovala jaz, ker jaz osebno, da dejansko je z ene zaspane vasice, medane, ki jo seveda ne marajo te primerjave imenujejo Toskana. Toskana je samo ena in je tam, imamo pa medane in brde. To so že druge teme. Skratka, kaj se je za voljo tega festivala uredilo, naredilo, tudi glede na to, da gre za to izrazito ruralno kmetijstvo, rekel bi, vino moralo biti pravno, prednjači ravno poezijo. Mogoče v majhnih kontekstih je še lažje,
take stvari uveljaviti. Slovenija je idealna za majhne kontekste, če se jih zna narediti. Ampak jaz bi v bistvu samo to, kar sem hotela zdaj reči, ne, kar mislim, po mojem gre dejansko za preskok mentalitet, ne, to, kar ste rekli, da se pač javni denar, na javni denar, oziroma, da je to mora biti tisto, kar potisne, ne pa, da v bistvu se zaustavi. Ker jaz recimo en primer, to ni samo pri nas, ne, en primer je recimo, ja nisem na festivalu Struga, to je eden najstarejših pač festivalov, v bivši vstavim tudi eden najstarejših evropskih festivalov. Zanimivo, da oni izdajo grozljivo drago festivalsko publikacijo od tistega laureata, ki je trda vezava, mislim, težka je 3 kile, ne vem, zdaj koliko, ampak tega oni ne smejo prodajati. Zdaj si pa vi predstavljate, mislim, da denar, pač en kup enega denarja za to publikacijo potreben, ampak jih se ne sme prodajati. Meni se je zdelo to totalno začasno. In podobno je ta misel, da imaš pač ti neke prireditve, ampak jih moraš v bistvu kukar pač češ. To je javno potvrde in javni denar se ne sme obrniti, oziroma mora potem ostati na te točki. Dejansko se pa tudi dogaja, ne? Pač, če zdaj zelo karikiramo, ne? Oni lahko samo podarijo, ne? Pač izdamo knjigo, aha, koliko mora imeti avtor teh vstopov in tak naprej, ne? Tukaj se mi zdi, ne vem, da se danes vidi, a ne, da se še da tukaj grozno veliko narediti, da se tam se šele, zdaj izdaja knjige, se šele začne pot, ne? Se mi zdi, da se vse založbe napo tega ne zavedajo, se pač delam krivico, vse, ne? Tukaj je še material, da se še da tukaj. Ja, mislim, ne vem, mene predvsem zanima, ali mi delamo ta literarni kulturni turizem zase, ali zato, da bi koga iz tujine pripeljali, ne? Ne vem, to je meni zame prvo vprašanje, ne? Zame zagotovo je za vse. V prvi vrsti, da ga mi razumemo, da še vedno ostane v tem nekih izobraževanjih. Nekaj, če je za vse, pa ne, čaki, če je za vse, popolnoma spremeni koncept festivala. Ne, ne. Ja, samo da. Ker če je za vse, tudi moš pa takoj prevode v 5 jezikov zagotoviti, ne, in to je 5-krat stroško, ne. Mislim, je treba tudi marketing drugače sestaviti, mislim, to mene zanima, za koga bi potem delali literarni, pesniški turizem. Mislim, globalno, začeli ste kulturni turizem, literarni turizem. Da, recimo zdaj literarni, no? Ampak ne, da mi je globalno, da moramo vedeti, ali želimo tuje goste, ali delamo najprej na domicilnem gostu. Sveda tuji, ne? Moje pa niti. Tako kot se Slovenija promovira, v bistvu bi potrebovali 10 let, da bi nekaj, recimo Prešerna, ki je dobro preveden, ali pa Šalno, nema višče, da dobro preveden, ne, da bi na tem gradili. Ampak vprašanje je to, ali to želimo, v bistvu to je prvo in ključno vprašanje, ki se ga moramo vprašati. Zdaj se zelo pomembno, da so najprej sami hedonisti v tem, ali tisti, ki pridejo. Če meni nekdo, recimo, da sem jaz slovenski turist v Sloveniji, ne? Ja, ne, pač nisem v slovenski turist v tujini, ampak v Sloveniji, ne? Moja prva asociacija na literaturo je, kaj, turski kurikulum, ne? In turistu pač ne moš istega prodati slovenskemu turistu. Morda tujimu lahko, slovenskemu ne moš. O tem jaz govorim, za koga to delamo. No, to se festivali sami odločijo, za koga delajo. Samo imamo različne festivale, ki imajo različne pač usmerjenosti. Če ti delaš festival na ta način, da povabiš, koliko mi slovenske pesnike, potem tujce malo teže delaš, recimo. To je jasno. Če delaš, ne vem, neko vilenico ali takega, delaš tudi za tujce. No, skratka, jaz sem imel, bi tukaj postavil piko, se jih čujem, ker nas še nekaj čaka danes. Bi se zahvalil, prosim, da so prišli. Hvala. Upam, da je debata inspirativna. Se kako je napredolko, ker so vsi došli. Hvala. Smo vedeli neko nov hec, smo vzeli, če bo to zdržalo, bodo. Se pravi, da Nina iz TSP-ja bo povedala, kdo je letošnji nagrajenc, nagrajenka, stiteljena. Dobro večer.
Dobro večer. Nina Kokel, Društvo slovenskih pisateljev. Najprej bi upravičila našega predsednika Iva Svetino, ker je moral za nevojnih stvari zapustiti ta naš prostor in mi je predaval eno zelo lepo nalogo, da razglasim ime letošnjega oziroma letošnje Stritarjeve nagrajenke. Gre seveda za nagrado, ki jo Društvo slovenskih pisateljev podeljuje mlademu metalnemu kritiku oziroma kritičarki. Žirija v sestavi Ivan Dobnik, predsednik, potem Aljoša Krlamo, lanskoletni nagrajenec in literarna kritičarka Tina Kozin, je izbrala nagrajenko Tanjo Petrič. Iva Svetine nagrado prejela, da jih vsi skupaj povabimo na zaključno prireditev, svečan zaključek festivala Pranger, kjer bo nagrada podeljena, torej, če lahko tudi v imenu organizatorjev festivala povabim, to je sobota, 4. julij od 20. uri v Kulturnem centru Rogaška Slatina. To je bila razglasitev, veselimo se podelitve, danima iskreni čestitke. Hvala. Mislim, kako sem razumela, imam govor pripravljen za soboto, tako da zdaj bi pa rekla samo to, da najlepša hvala za razglasitev, hvala za nagrado. Kaj lepšega, bolj poetičnega bom povedala tudi mogoče po bolj poetičnem okviru Prangerja. Skratka, pridem na Pranger in se vidimo v Rogaški Slatini. Zdaj pa eno čisto tako življenjsko. Dala sem kladiv dva šampanca, tako da bo treba nazdraviti. Z Maribora sem in